Spoštovane in spoštovani, himni Republike Slovenije in Evropske unije. Spoštovane državljanke, državljani, dragi osvoboditelji, uporniki z razlogom. Danes mineva natanko 25 let od enega ključnih dogodkov slovenske osamosvojitve. Takrat so ravno tu na pristavi ključni akterji nastanka takratnega obrambno-varnostnega sistema sprejeli, predvsem pa formalizirali strateške dokumente, ki so bili temeljna podlaga za zaključno fazo organiziranja simbioze vojaško-policijske organizacije, manevrske strukture narodne zaščite, na kateri je ob agresiji takratne Jugoslovanske ljudske armade na komaj samostojno Slovenijo temeljil učinkovit in uspešen oborožen odpor. Prvič je bila v teh dokumentih JLA tudi jasno opredeljena kot morebitni agresor oziroma ključna nevarnost za slovensko samosvojitev. Kot rečeno, nastanek na pristavi je bil izredno pomemben za slovensko samostojnost in si zasluži vso pozornost. To je dogodek, na katerega so ponosni tudi občani in občanke Ivančne Gorice, zato k besedi vabim župana gospoda Dušana Strnada. Prosim. En lep dober dan in seveda tudi pozdrav na tem čudovitem kraju, na pristavi nad Stično, v občini Ivančna Gorica, kjer smo za danes, za tako pomemben dan, naročili tudi vreme. To je tudi, kot je bilo že rečeno, znak, da se z veseljem spominjamo dogodkov, ki so pripeljali k osamosvojitvi Slovenije. In smo veseli, da je bil eden od najbolj pomembnejših dogodkov, ravno tukaj na pristavi. Zato še prav poseben pozdrav tistim, ki ste takrat bili tukaj, ki ste tvegali svoje življenja, zato, da bi enkrat Slovenci dobili svojo domovino. O tem so seveda sanjale številne generacije, mi pa smo to tudi z vašo pomočjo dočakali. Hvala lepa. Drugače pa je bilo v občini Ivančna Gorica veliko posameznikov in inštitucij, ki so privedli do tega, da smo Slovenci se ohranili kot narod in da imamo tudi svojo državo. Če omenim samo cistercijanski samostan Stična, Josipa Jurčiča, Janeza Ciglera in še mnoge. To je znak, da so tukaj vedno živeli ljudje, ki jim ni bilo vseeno za svoj narod. In tako smo tudi v času osamosvojitvene vojne v
v pripravah za vojno in tudi po osamosvojitvi imeli kar nekaj naših občank in občanov, ki so k temu dali svoj pomemben delež in tudi zato se vedno pri nas vsako leto 25. junija na Polževem z mašo zahvalimo za Bogu za to, kar za svojo domovino, tudi s prireditvijo. No in vesel sem, da je tudi tale točka na pristavi postala eno tako shajališče vseh tistih, ki v srcu dobro mislimo in vsako leto takle na ta dan se nas zbere enkrat več, enkrat manj. No, ampak vseeno se vesel, da se nas je danes zbralo toliko. Upam pa, da bomo s tem svojim dejanjem uspeli povedati tudi tistim, ki pravzaprav jim o osamosvojitvi še ne vedo prav veliko, kaj se je pravzaprav tisti čas dogajalo in to je pravzaprav naloga nas vseh, zato bomo tudi danes dobro poslušali in si zapomnili. Še enkrat pridite še kdaj v Ivančno Gorico, dobrodušni in prijazni ljudje živijo tukaj, radi vas bomo sprejeli, smo pa veseli, da ste med nami. Hvala lepa. Hvala lepa županu, umetniško besedo pa danes z nami deli Roman Kočar. Še raste drevo med drevesi, še vsako pomlad zacveti, še daje senco poleti in še vsako jesen dozori. Domače mi je, kakor nekdaj, to ljubljeno, drago drevo. Vsa druga drevesa okoli mi vse bolj nekako tuje cveto in rasto. Nikdar mi raslo bolj živo in ne bolj resnično to moje drevo. In nikdar ni toliko ptic v vejah prepevalo. Saj raste iz rane mladosti, iz mojih najskrivnejših sam to moje drevo. Hvala, Roman. Spoštovane in spoštovani, Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve in občina Ivančna Gorica sta te dni obnovila obeležje, ki spominja na dogodke tu na pristavi 7. septembra leta 1990. Besedi zato vabim gospoda Aleša Hojsa, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve in tistega obrambnega ministra, ki je v manevrski strukturi narodne zaščite edini med ministri z javno izrečeno besedo nedvomno prepoznal slovensko vojsko. Spoštovani gospod župan, spoštovani poslanci državnega zbora, drugi visoke gostje, poslanec načelnika slovenske vojske, gospe in gospodje. Torej, najprej bi se v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve rad zahvalil vsem tistim, ki ste pripomogli k temu, da je danes ta pomnik obnovljen. Najprej seveda gospodu županu, lastnikom tega zemljišča in vsem tistim, ki ste v teh dneh napeli nekaj svojih moči, da bomo danes slovesno obnovljeni pomnik otvorili. Gospod župan je povedal nekaj besed o pomembnih ljudeh teh vaših krajev. Slovenci imamo množico zelo pomembnih ljudi. Množico ljudi, ki so skozi stoletja ohranjali našo kulturo, našo vero, naš jezik, naše izročilo. A samo nekaj pomembnih ljudi in samo ena je tista srečna generacija, torej tudi naša generacija, ki je v letih 1989-91 tej domovini priborila tudi državo. Ta kraj je simboličen. Ta kraj je simboličen zato, ker so se tukaj 7. septembra pred 25 leti zbrali tisti, ki so bili vizionarji. Torej tisti, ki so
že daleč pred, ali pa ne tako daleč, torej vseeno nekaj mesecev pred plebiscitom vedeli, kaj in kako je potrebno storiti. Torej, če umestimo te dogodke v tiste čas, je treba povedati, da formalno sklepa v plebiscitu takrat še ni bilo, da je edino, kar je slovenska politika imela v tistem času, bila navodilo volivcev, ki smo volili Demos s programom samostojne Slovenije. Te, ki so na tej tabli spisani, pa so bili tisti, ki so torej že nekaj mesecev prej vedeli, slutili, da bo potrebno to našo osamosvojitev tudi vojaško zavarovati. Zato se mi zdi ta kraj še posebno simboličen in zato so te ljudje še kako pomembni. Ker pa živimo v realnem času, je potrebno reči, da je 25 let dolga doba. 25 let samostojne države ni tako malo, zato bi vendarle lahko bilo drugače. Lepote, ki jih vidimo za sabo, naše planine, te lepi kraji, so del te naše prelepe domovine. Drugi del, torej sama ureditev družbe, to, kako ljudje živimo, kakšna je bodočnost naše otroke, pa gotovo ni tisto, kar si vsi skupaj želimo. In prav na ključe je verjetno hotelo, da je današnji dan tudi 7. september. Torej 7. september, ko se je končala politična farsa, ko se je končal politični proces. Da ne bo pomote, to ni edini politični proces v teh 20 letih. To je politični proces, ki je najbolj izpostavljen, ki je vrh ledene gore. To je proces, ki je pravzaprav želel uničiti tiste, ki so to državo postavili. Ne pozabite, da je političen proces tudi to, ko bi tisti, ki bi morali sedeti, ne sedijo. Ko bi tisti, za katere bi bilo potrebno vlagati obtožnice, te obtožnice nekje končajo. Vse to je političen proces. Zato je seveda potrebno vedeti, da vse tiste zaveze, vse tiste sanje, vse tisto, kar smo takrat želeli, ni uresničeno. In če so bili te možje pred 25 leti vizionarji, če so vedeli, kam gre, lahko rečemo, da smo tudi mi, mnogi med nas, bili vizionarji. Spomnite se 6-7 let nazaj, ko smo pravzaprav, verjamem, da vsi tukaj govorili, da je pred nami političen proces. Mediji so poročali drugače, sodstvo je trdilo drugače in danes se je izkazalo, da bomo prav. In če je simbolika tistega 7. septembra 90 lahko povezljiva simboliko današnjega dne, lahko zaključim s tem, da so pred nami še kar hude naloge za to, da bomo vse tisto, za kar smo se zauzemali, tudi uresničili. Živela Slovenija! Hvala lepa trobilnemu kvartetu Orkestra Slovenske vojske, pa tudi predsedniku. Roman, izvoli, beseda je zopet svojo. Domovina, moj molk je padel v senco tvojih nog, kot bolna prošnja nemega berača. Pretežka tvoja dobra je pijača in jezik zdaj je tihi plod. O, Bog.
Srca se je dotaknil večni smeh kipečih juter in ihtenje otrok in smrt dreves in klatežev življenje in klic tvoj rožni v dnevih in nočeh. Pomagaj mi, besed mi svetlih daj, besed, ki kakor vino se iskrijo, ki molijo te kot pomladni gaj. Jaz pa bom vedno tebi pesem pel in kadar moji zvoki dozorijo, pri tvojih bom kolenih obsedel. No, pa se spomnimo malce tega 7. septembra, ko je bil tukaj ta pomemben sestanek, ki so se ga udeležili najpomembnejši tvorci manevrske strukture narodne zaščite. Igor Bavčar, Janez Janša, Tone Krkovič, Vinko Beznik in Jože Kolenc. Na sestanku so analizirali nastali položaj in dotedanje ukrepe pri organizaciji manevrske strukture. Dorekli so globalni načrt delovanja, še posebej sodelovanje milice, ki je bila neločljiv del MSNZ-ja. Tone Krkovič je pripravil in predstavil predlog vojnega načrta, predstavil je tudi dokončno organizacijsko schemo MSNZ-ja ter druge ukrepe na podlagi navedenih dokumentov. Po sestanku je pripravil tudi nujne delovne dokumente in delovne karte. Sestanek na pristavi je prišel v zgodovino, saj je bil na njem sprejet in potrjen dokument za vojaško zavarovanje osamosvajanja Republike Slovenije. To je samo ena od, kot smo danes že slišali, številnih resničnih zgodb slovenske osamosvojitve, ki pa jo, tako kot še marsikatero drugo, kar mi dobro vemo, začenši za dogodki v maju leta 1990, nekateri želijo kar pozabiti ali pa izbrisati. Spoštovane in spoštovani, slavnostni govorec, prvi upornik z razlogom, načelnik manevrske strukture narodne zaščite, brigadni general Tone Krkovič. Spoštovani, osamosvojitveni napori slovenskega naroda, ki so dobili teoretsko podlago leta 1987 v nacionalnem programu, objavljenem v 57. številki Nove revije, so se po zmagi Demosa na prvih svobodnih volitvah leta 1990 neposredno soočili s ključnim vprašanjem. To je bilo, kako zavarovati osamosvojitveni proces ter na kakšen način preprečiti verjeten nasilni poseg federalnih struktur, seveda še zlasti Jugoslovanske ljudske armade, v praktično izvajanje suverenosti. Teritorialna obramba Socialistične republike Slovenije je bila sistemsko del enotnih oboroženih sil SFRJ. Velika večina aktivnih oficirjev v višjih poveljniških strukturah teritorialne obrambe takratne je, čeprav so bili po narodnosti Slovenci, slepo sledila ukazom iz Beograda. Vrhunec takšne slepe pokornosti je bil dosledno izvršen ukaz o razorožitvi teritorialne obrambe Socialistične republike Slovenije, ki je bil kot direktna posledica volilne zmage Demosa izdan tik pred prisego prve slovensko-demokratično izvoljene vlade, torej 15. maja 1990. Način, kako je bilo to izvedeno, je bil za teritorialno obrambo Socialistične republike Slovenije kot institucijo in njene pripadnike skrajno podol in nečasten. Šlo je namreč za vele izdajo na najvišjih ravneh vodenja. Kajti ukazu iz Beograda je sledila prikrita samorazorožitev. S tem je bila omogočena uspešna izvršitev prve faze agresije jugoslovanske vojske na Slovenijo z manevrom razorožitve, kar je bilo de facto tudi začetek agresije, pa tudi vojne za Slovenijo. Kajti, kot je znano, nismo čakali križem rok. In seveda se ne prepustili kakšni usodi. To bi bilo pogubno. Nasprotno, usodo smo najresneje in odločno, ne glede na videz, na videz brezupen položaj, vzeli v svoje roke.
kot organiziran odgovor na samorazorožitev teritorijalne obrambe in s tem jasno izraženo namero zveznih oblasti, da bodo z vojaško silo preprečili osamosvojitev Slovenije, so bile v maju 1990 inicirane priprave na oboroženi odpor. Zametki oboroženega odpora so sočasno z nastajanjem že tudi izvajali funkcijo varovanja osamosvojitvenega procesa. In pripravljali seveda pogoje za širšo mobilizacijo v primeru izvajanja nadaljnih faz agresije jugoslovanske vojske. Inicializacija in nadaljne priprave ter formiranje oborožene organizacije potekalo konspirativno in skozi več faz nastajanja. In glede na tedanji pravni sistem pod različnimi statusi legalitete. Začetek priprav je potekal brez formalnega naziva. Pozneje pa se je naziv oblikoval in tudi glede na razvoj situacije spreminjal vse od jeder odpora, preko Vojske Republike Slovenije, do končnega imena manevrska struktura narodne zaščite. Manevrska struktura narodne zaščite. Sedaj kot naziv posplošeno uporabljamo za vse faze njenega nastajanja. Manevrska struktura narodne zaščite je bila ves čas na najvišji ravni tandemsko vodenja z ravni republiških sekretarjev za obrambo in notranje zadeve in je nastajala z nepogrešljivo pomočjo posameznikov in skupin, ki so sicer formalno delovali v strukturah tedanje milice. Sklepna faza nastajanja manevrske strukture narodne zaščite, katere končni rezultat je bila danes že nekajkrat omenjena simbiozna organiziranost več 10 tisoč oboroženih vojakov in policistov v enovito in učinkovito, ter nacionalnim interesom, pravim, predano vojaško organizacijo, se je začela s sestankom tu na pristavi, na tanko pred 25 leti, kjer je bila sprejeta tako imenovana direktiva za bojno delovanje enot manevrske strukture narodne zaščite. Direktiva je tudi formalno natančno opredelila poslanstvo te edinstvene organizacije, vodene preko koordinacijskih skupin na temeljnih ravneh vodenja in poveljevanja. Jugoslovanska vojska je bila, ne glede na to, da je bila po takratni jugoslovanski jurisdikciji, legalna vojaška organizacija, nedvoumno opredeljena kot potencialni agresor. Oktobra 1990 se je manevrska struktura narodne zaščite po sprejetju amandmaja k ustavnemu zakonu sicer formalno preimenovala v teritorijalno obrambo Republike Slovenije. V bistvu pa je šlo oziroma gre ves čas vse do danes za poslanstvo iste organizacije. Gre za slovensko vojsko, ki je dobila svoje najvišje referenčno potrditev v zmagi nad premočno jugoslovansko ljudsko armado leta 1991. Ključ zmage pa je bil v pravilni oceni in pravilnem dojemanju nastalega položaja ter pravočasnih pripravah na agresijo, ki je po naših predvidevanjih v načrtu tudi dejansko pozneje sledila. Manevrska struktura narodne zaščite nima primerjave v zgodovini. Oblikovana je bila v času nepredvidljivega razpleta svetovne in lokalne krize in je usodno pripomogla k uspešni osamosvojitvi Slovenije. Dogodek na pristavi, ki ga danes obeležujemo, pa je eden najpomembnejših menikov v njenem nastajanju. Slovenci smo upravičeno lahko ponosni na takratna častna in pogumna narodnozavedna dejanja. Iskrene čestitke k jubileju in lepo praznovanje. Hvala. Thank you.
Hvala lepa. Očak nas gleda tam daljavi. Hvala lepa tudi prvemu načelniku Slovenske vojske, Tonetu Krkoviču. In ne pozabite, da nas vedno uči. Vojna v Sloveniji se je začela maja 90 in se je končala oktobra 1991, ko je zadnja ladja odplula iz Kopra in je trajala leto in pol. Sedaj pa bi prosil župana in pa predsednika Združenja VSO, gospoda Strnada in gospoda Hojsa, da slavnostno odpreta pomnik. Lepo prosim. Za blagoslov pa bomo poprosili patra Janeza Novaka. Lepo prosim. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Molimo. Bog naš Oče, začetnik vsega dobrega, kar smo in imamo, prihaja od Tebe, zato Te hvalimo in slavimo. Prosimo Te, blagoslovi ta pomnik, naj vsem, ki se bodo ob njem srečevali, spominjajo v dobrem vseh tistih, ki so tukaj snovali dobro za našo domovino. To Te prosimo iz vsega srca in z vso močjo želimo ljubiti našo domovino po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Bog živi našo domovino in vse ljudi, ki dobro mislijo in za domovino tudi delajo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvala lepa patru Janezu Novaku. Hvala lepa tudi vam, spoštovane državljanke, državljani, samosvojitelji, da ste bili danes z nami, da ste počastili ta izredno pomemben dogodek izpred 25 let. Predvsem hvala lepa upornikom z razlogom, ki so 7. septembra 1990 prišli sem gor in snovali obrambo svoje domovine. Zdaj vas se skupaj povabim, da se na domačijo Koren dobimo, nazdravimo dogodku, nazdravimo domovini. Hvala lepa še enkrat. Živela Slovenija. Srečno.